Spoštovani predsednik, dobrodošli ponovno na našem forumu. Mislim, da ste rekli, da še nikoli niste manjkali, da res je tako. Bi vas kar na začetku še seznanil, morda ne veste, to, da omogočate neposreden stik in pogovarjanje z obrtniki, je tudi naš forum naredilo za nacionalnega zmagovalca dogodka glede podpornega okolja in zastopanja in celo finalista na evropski ravni. Hvala tudi vam, da te stvari omogočate. Za začetek bi pa takoj šla k bistvu. Nekajkrat je danes bilo omenjeno konkurenčnost, davčni primež. Res je, da ste vi na začetku mandata obljubili, da boste se lotili najprej reformiranja zdravstva, javnega sektorja plač, tudi pokojninsko reformo, ampak ali ne bi bilo bistveno lažje, oziroma bo bistveno lažje vse te reforme tudi zagotavljati, če je gospodarstvo v odličnem poslovnem okolju, če je konkurenčno in če tudi ta trend padanja konkurenčnosti podpornega okolja obrnemo navzgor. Kakšni bodo ti ukrepi vaše vlade še konca mandata? Ok, najprej lep pozdrav. Bom malo daljši v začetku. Meni se zdi izjemno pomembno prvič, da sem tle, ampak da imamo dialog, ki je resničen dialog. Dialog je, ko sem prvo leto tu, naslednjo leto pogledamo, kaj bo narejeno. Meni to manjka. Zakaj? Zato, ker del konkurenčnosti je tudi klima v državi, ali pa v gospodarstvu. In na klimo vplivajo tudi informacije, ki jih med sabo izmenjujemo, in tudi novice, o katerih poslušamo. In če ves čas poslušamo samo o zahtevah za naprej, ki seveda ne morajo biti izpolnjene, ker so zahteve za naprej, nikoli pa se ne poslušamo o tem, kaj smo skupaj naredili v zadnjem letu od prejšnjega, se po nepotrebnem ustvarja vtis, da je vse samo še nenarejeno in čisto nič vse doseženo. In jaz bi se rad navezal na to, kar je predsednik sam preomenil. To je bil eden glavnih rezultatov pozitivnih preteklega leta, je, da je bil ne samo obujen, ampak da deluje ekonomsko-socialni dialog. Mi se rad tudi zahvalil vsem prisotnim, ki ste temu prispevali, zato da ESS deluje brez ovir in dosega rezultate. Ne samo na pokojninski reformi, ne na zadnje obravnavo marsikateri drugi zakon in vlada se je zavezala socialnemu dialogu, ki ne vključuje samo delojemalcev, ampak tudi delodajalce in ta socialni dialog zdaj aktivno vodimo. Jaz mislim, da je to glavni pozitivni premik. Zakaj? Ker potem so tu ostale samo še tiste zahteve, ki se jih tam čez ni uredilo. To ni hec, to je dejstvo. Druga stvar, ki se je spomnim iz lanskega leta, zelo je bila izpostavljena, je bila, da se ukvarjamo z štempljanjem. Štempljanje je urejeno. Jaz mislim, da če tako kot doma, pa ne samo z otroci, tako kot pri vas v firmah, pri meni v firmi včasih, kdor se noče ali ne zna veseliti skupnih zmag, se sam sebe obsodi na jamranje. Tle noter noben od vas nima potrebe, da se obsodi na jamranje. Zato se dajmo veseliti skupnih zmag, takrat, ko jih dosežemo. To se mi zdi pomembno, s tem bi rad začel današnji forum, zaradi tega, ker je to način, kako bomo naprej vsi skupaj lahko delali bolje. Seveda pa nimamo enakih interesov. Interesi, ki jih mora zagovarjati vlada, tudi državni zbor, so na nek način drugačni. So v nekem drugem vozlišču trikotnika kot interesi delavcev in kot interesi delodajalcev. In to se prav skozi socialni dialog najlepše vidi. Druga stvar, ki se mi zdi pomembna in čestitam tej uvrstitvi, no se pravi, obstajajo tudi lestvice, ki so pozitivne in jih je včasih fajn deliti, tako da hvala za delitev tega rezultata na evropskem nivoju. Je pa ta. Obstaja ena raziskava, ki je presenetila vse v Sloveniji, tudi mene, in zato marsikdo ne želi verjeti. Pa jaz verjamem, da je resnična. Po raziskavi Eurobarometra se je izkazalo, da so Slovenci najbolj zadovoljni s svojim življenjem od vseh evropskih narodov. Meni je bilo to res presenetljivo. Jaz sem zadovoljen s svojim življenjem, ne glede na to, da sem v taki funkciji, da je težko biti zadovoljen. Ampak presenetljivo mi je bilo, da so Slovenci najbolj zadovoljni od vseh narodov.
Na drugo to misli, da ima vlada kepice zraven. Ne, ni to bila poanta. Poanta je, kako je možno, da so Slovenci lahko najbolj zadovoljni. In potem sem se prav obrnil v svojo mladost, ko sem se odločil, da ostanem v Ameriki, ker sem pač tam študiral, ali pridem nazaj. In sem prišel nazaj. In nikoli mi ni bilo žal, da sem se vrnil v Slovenijo. Ker sem bil tukaj zadovoljen z življenjem. Ne nujno vsako službo, ne nujno z davki, ne nujno z čim, ampak z življenjem. In kaj je tisto, kar dela Slovenijo, in kaj je meni kot mladega takrat prepričalo, da sem na zaupanje se vrnil? To, da sem vedel, da bojo moji otroci tukaj imeli brezplačne vrtce, šole in izobraževanje, da bomo tukaj vsi skupaj varni, ker smo varni, in da če se bo komu kaj zgodilo, ker meni se tudi v Ameriki kaj zgodilo, mi ne bo težko iti zdravniku, ker ne bom bankrotiral. Javni sektor, v katerem je marsikaj slišati, marsikaj slabega, je tisto, kar dela Slovenijo in javne storitve, je tisto, kar dela Slovenijo tako atraktivno, da se 94% Slovencev je zadovoljnih s svojim življenjem. Poleg vsega ostalega. Jaz sem to prepričal. In zakaj sem to povedal? Javni sektor se ne financira iz zraka. Javni sektor financiramo s pobiranjem davkov. Tako to je. Tudi meni, ko sem bil v gospodarstvu, jaz bi tudi reč imel manjše davke, super bi bilo. Ampak potem bi bil verjetno manj zadovoljen z okoljem, v katerem bi prebival. In bi razmišljal, da se dejansko izselim iz Slovenije. Nikoli sem to pomislil, ker sem bil zadovoljen z okoljem. In s srečnimi sosedi pa so bili lahko manj situirani od mene. In zato se mi zdi pomembno, da ne pozabimo, in zdaj sem obrnil na dolgotrajno oskrbo, ki je bila na prvem mestu, dolgotrajna oskrba ni namenjena vladi. Dolgotrajna oskrba ni namenjena niti na vojski, ne policiji, čeprav varnost je ena pomembna sestavina. Je namenjena temu, ker smo starajoča družba, da bo čim več naših mam, naših dedkov, naših babic imela dostojno starost. Da bomo mi imeli dostojno starost, ko se bomo postarali. Jaz vem, da tle noter je sigurno vsaj 30% vas, ki skrbite za svoje starše. In vem, da vam je to težko v tem trenutku. Tisti, ki ima srečo in pride v dom, ok, tisti, ki nima, mora sam skrbeti, brezplačno. Temu je namenjena dolgotrajna oskrba. Nobeni drugi stvari. In ta denar bo namensko uporabljen. In prav je, da to naredimo. In če že nočete biti altruisti, bodite sebični. Jaz bom sebičen. Tudi jaz bom koristil dolgotrajne oskrbe. Prej ali slej. Vsak tle noter bo, če se bo nekaj zgodi. In prav je, da sistem vzpostavimo, prav je, da sistem zaživi. In jaz sem prepričan, da je to ena bolj civilizacijsko pomembnih zgodb v Sloveniji kot marsikaj drugega. Ker bomo poskrbeli za vse tiste, ki so ustvarjali celo življenje, da imamo mi v bistvu sedaj bodočnost, v kateri smo zadovoljni. To je to. Zato ne, dolgotrajne oskrbe ne bomo spremenili, ne. Bomo pa zahteval od ministra, brez pardona, da bodo vse storitve na razpolago čim prej in čim bolj racionalno. Ker to pa je pomembno. Ker ljudje čakajo na to. In meni je minister obljubil, da se bojo bistveno spremenile cene domov. Da bojo padle na polovico, ker se bojo del prenesel na dolgotrajno oskrbo. Jaz verjamem, da bo to res. Predvideno je, da bojo ljudje lahko doma, da bojo njihove družinski člani plačani, če bojo želeli skrbeti za njih. Ne kot danes, ko je to brezplačno. Moramo početi v vseh službah. To je tisto, kar bomo od ministra zahteval in to je tisto, kar vi zahtevate. Tudi od vlade. In prav je, da je tako. In če grem na konkurenčnost, se opravičujem. Ker nisem podal vprašanje. Konkurenčnost Evrope je resno ogrožena. Da. Ampak veste kaj, Slovenija, in hvala vsem, ki ste tle noter, in še v tistim, ki niso tle noter, Slovenija ima močno gospodarstvo. In to je tisto, kar Slovenijo rešuje v teh trenutkih v primerjavi z marsikatero veliko državo. Tudi Avstrijo, ki nam je tako za zgled. Slovenija ima bistveno močnejše gospodarstvo kot Avstrija v tem trenutku. Bodimo ponosni na to. Ne, nimamo namen tega uničevati, ravno obratno. Ampak ni potrebe, da se dajemo uničiti, da nismo močni. Smo močni na gospodarstvu. Je pa treba spremeniti stvari tudi v Evropi. In veseli me, da skupina obstaja v ministrstvu, ki se ukvarja z omnibusom. Jaz pa dajem zdaj zavezo in zato sem se prej pozanimal, da bomo ustanovili podobno skupino, ki se bo ukvarjala samo z malim gospodarstvom na ministrstvu. Minister bo to takoj zarabil, še ne ve, pa sem prebiral najprej, to ni kritika. Ni kritika.
Mi moramo razmišljati o tem, kako evropsko zakonodajo preleviti tudi v slovensko, brez da smo bolj papeški od papeža. In to je to, kar mora ta skupina početi. In zdaj, ko njim zahovor na pravilnih obremenih, se strinjam. Jaz sem tudi še zdaj presenečen, zakaj se ni spremenil, podobno kot sem bil pri štempljanju, kjer se je. In te birokratske ovire so pa res nepotrebne in so čisto dušenje gospodarstva, ma tudi države. Predsednik, absolutno se zahvaljujemo za to, kar ste povedali, vas držimo za besedo. Zdaj, kar se zahtev tiče. Mi seveda evalviramo zahteve vsako leto, kot pa sami lahko opazite, jih je vsako leto več. To pomeni, da ker ste kreativni del družbe, kaj ne rečemo. To pomeni, da jih smo sposobni v Sloveniji še dodati. In zdaj pri dolgotrajni skrbi, dali ste odbor, pa vseeno bi rad še enkrat tudi iz strani delodajalcev vas signal. Točno tako, kot ste sami povedali, mi si želimo dolgotrajno oskrbo, nikoli nismo bili proti, vendar izračuni, ki jih imamo, celo minister jih je sam potrdil, so, da v tem trenutku se ne bo zagotavljalo za toliko storitev, za koliko smo popravo denarja. In edina stvar, ki jo predlagamo, je postopno zviševanje do prispevne stopnje, ki je zdaj namenjena po letih, ko se bodo tudi postopoma storite razvijale, da se bo pobira denar na zalogo in smatramo, da to ni samo gospodarno, da ljudem dovolimo, da imajo več denarnice za nekaj, ampak je to tudi politično modro, če mene vprašate, zato ker pač ne bomo tako hitro obremenili gospodarstva. Bom dal dva odgovora. Prvi odgovor je tako malo. V gospodarstvu, ko se lotiš neke investicije, najprej rabiš denar in ne najprej greš v investicijo, pa dokladaš po potrebi. Ja, pač tako je, najprej si zagotoviš finančne vire. In zakon je bil narejen na takšen način. Najprej se zagotovi finančne vire, potem se ve. Ampak drugi odgovor bo bolj všeč. Zdaj se je sprožil priprava rebalansa proračuna za leto 26 in 27. Ta bo v parlamentu enkrat oktobra, novembra. In do takrat je dovolj časa, da bomo videli, to je pa to, kar sem prej govoril o ministru in storitvah, ki bodo razpolagali. Da bomo dejansko videli, katere storitve so pripravljene, katere se izvajajo in kolikšen imamo iz tega nastopa tudi predvidene stroške. Torej, dobili bomo bistveno boljšo oceno stroškov, kot jo imamo danes. Po domače, čas za to bo skozi razpravo o proračunih za leto 26 in 27. Tako da ja, se zavedam, razumete pa, da v prvi fazi se je prišlo na grobo ceno potrebnega denarja, zdaj se pač naredilo pa bolj podrobno. In takrat se lahko tudi o teh izračunih, verjetno tudi celo preko SSV-ja, ker je smiselno soočiti vse tri, pogovarjamo, kaj je res in kaj ne. Danes si govorimo na podlagi papirjev. Zdaj bomo pa imeli že konkretne izkušnje in bo dosti lažje ovrednotiti, kolikšen dejanski strošek, ki ga lahko pričakujemo. Zdaj, ko govorite o proračunih za naprej, verjetno se bo tudi soočali, bomo in tudi vi ste sprejeli relativno na hitro to resolucijo vezano na obrambne izdatke, na 2% bruto družbenega prihodka, kasneje tudi na bistveno več. Ali to pomeni, da se zmanjšuje manevrski prostor, ki bi omogočal kakšne razbremenitve iz področja gospodarstva, ali je to tudi pravzaprav gospodarska priložnost? Jaz bi ravno tako obrnil. To ni bilo tako na hitro, pa še tudi ni sprejeto. Dokončno bo sprejeto v parlamentu tam nekje do konca junija, oziroma računamo pred vrhom NATO v Hagu, ki je 24. junija. Tako da je še čas, tudi zdaj poteka javna razprava, bi pa to izkoristil, to vprašanje, predvsem za poziv res. Varnost in obrambna industrija. Tudi s to razširitvijo, ki se jo gremo v Sloveniji, definicije, bo izjemna poslovna priložnost. Jaz sem enkrat to omenil precej sramežljivo, takrat se ne vem, ali lani ali predlani, zdaj vam pa to povem nič sramežljivo. Obrambna industrija. V Nemčiji se jo smatra kot rešitelja avtomobilske industrije, sedaj na politiko hudo, tako jo politiki predstavljajo. Če Nemci računajo, da bodo svojo avtomobilsko reševali skozi obrambno,
da ni nobenega razloga, da ne bi mi razmišljali podobno in z enakimi usmeritvami. Na področju obrambe je trend ne samo v povečanje, to moram poudariti, ni samo v povečanje, še najmanj nakup, ker ne gre za povečanje nakupov orožja iz tretjih držav, ampak v povečanje izdatkov in lokaliziranje teh izdatkov v Evropo. Osamosvojitev Evrope na področju obrambne industrije je prva prioriteta v tem trenutku Evropske komisije. Poudarjam, osamosvojitev, tudi odgovor na konkurenčnost, Draghijevo poročilo, eden od odgovorov je krepitev lastne evropske obrambne industrije. In malo gospodarstvo se lahko to skupaj z velikim gospodarstvom zelo aktivno vključuje. Imamo nekatere zelo uspešne start-upe, mimogrede tudi v Sloveniji. Prav na tem področju jaz si želim, da bi bilo še več. In obrambna industrija je zelo širok pojem. In to bom zdaj povedal. Ne gre samo za orožje, tudi orožje. Ne gre samo za orožje ali streljivo. Gre vse od digitalizacije, kibernetske varnosti, umetne inteligence, ki je praktično vse, kar leze in gre je umetna inteligenca, pa do vesolja, do prehranske varnosti, do medicine, do uniform, vse, do opreme, v smislu uniform. Vključno z gradbenim sektorjem, ki bo imel za kar nekaj infrastrukturnih in vojaških objektov za zgraditi. Praktično je skoraj cel sektor gospodarstva se lahko pri zagonu obrambne industrije najde svoje priložnosti. Ali doma, ali v tujini. To se mi zdi res pomembno, vsem premik potraja mogoče, ampak je tako pomembno poudariti vsake priložnosti, ker bo denar na razpolago. In še enkrat, ne bo samo slovenski. Povsod po Evropi bo tega denarja bistveno več kot zdaj in v bistvu gre za Blue Ocean, gre za neraziskano področje. Ni, da je tukaj že 1000 morskih psov, s katerimi se boste morali boriti, da bojo nove priložnosti in vsak se bo lahko na njih najde, če bo dovolj hiter. In ja, ni namen, ravno s to razširitvijo definicije nam je uspelo, da v letošnjem letu imamo porabo 2% z manjšimi redefinicijami projektov, brez posegov v ostala področja, še najmanj z nove davke in tudi za naprej se ne razmišlja. V prehodnem obdobju bomo to povečanje, če bo potrebno in verjetno bo potrebno, financirali skozi povečano zadolževanje, skozi povečano načrtovanje, poudarjam, načrtovanje primanjkljaj. In ta vstopna klavzula je za to tudi dobro. Ne me napačno razumeti, bom malo hudomušno to povedal, ampak vseeno bi se rad nazaj zahteval, če bomo vse te investicije želeli realizirati, bomo rabili zelo veliko in preveč njih je pa zdaj na bolniški. Glede na to, da imamo tako dobro državo, da to radi živimo. Pa ne so te tisti zadovoljni. Menim, da jih je kar nekaj na bolniških, tudi zaradi administrativnih omejitev, ki jih imamo. Ena izmed naših zelo pomembnih zahtev, pa mislim, da bi vso gospodarstvo bilo izredno hvaležno, je predvsem to, dokdaj pade breme plačevalne bolniške na delodajalce. Tako kot je predsednik že omenil, bilo je rečeno, vračamo iz 20 na 30 dni samo zato, ker smo edini v Evropi, ki imamo samo 20 dni. Mi smo domačo nalogo naredili, skandinavske države, Švedska, Finska, Norveška, Litva, Latvija, Slovaška, Grčija, vsi imajo manj kot 30 dni, celo manj kot 20 dni. Predsednik je že samo omenil, to, da smo šli iz 20 na 30 dni, smo opozarjali, povečano bo bolniški. Ljudje bodo dlje časa bolniški, kot so bili prej. Enostavno to je zdaj realnost in podatki temu kažejo, da lahko gospodarstvo računa, da bi vendarle tukaj še v vašem mandatu res eno dobro evalvacijo naredili, če se dokaže, da je temu tako, da pridemo nazaj na 20 dni. Jaz menim, da verjetno dobena blagajna ne bi bila preveč prizadeta od tega, da razvali se hitreje bi zdravi. Zdaj se oba strinjava, da je absentizem velik problem v Sloveniji in narašča. Praktično vse od korone se je to razpaslo in to je neverjetno. In to je problem ne samo iz finančnega vidika, tudi iz organizacijskega. Pa verjamem, da to vsi vi doživljamo celo v javni pravi, tako da to je resen problem.
Ko se je šlo, ko se je to spet vrnilo na 30, je bila ena tiha želja, ki se očitno ni žal realizirana, da je gospodarstvo bolj učinkovito pri nadzoru, ali so te bolniške zares upravičene ali ne kot javna uprava. Javna uprava vam povem, da ni, in tudi sistem, ko je nekdo na blagajni zdravstveni nadzora, je v resnici slabši, ker ne uporabljajo aktivov, vi jih lahko uporabljate, medtem ko jih blagajne zaenkrat ne. Jaz imam dva spet, neko pobožne želje, ampak sem optimist zaradi dveh razlogov. Prvo je, da smo na zdravstveni blagajni zdaj prišli do pomembne kadrovske osvežitve. Jaz verjamem, da imamo zdaj z novim vodstvom na tem mestu človeka, ki je deloval celo življenje v gospodarstvu, se na to področje odlično spozna in jaz res velike upe polagam v gospoda Joljeta. Če on ne bo znal pristopiti učinkovito k temu problemu, si ne predstavljam, kdo bi znal v javnem sektorju. To je prvo, in kajti tudi od njega pričakujemo podobne evalvacije. Tako da bolj pomembno, kot da bi bil sestanek, mislim, da je bilo to tema dobra za ESS, je, da se vključi tudi zdravstveno zavarovalnico, ne da bi bežali od odgovornosti, ampak ker samo skupaj z njimi lahko izpeljemo učinkovito, vzpostavimo učinkovit sistem tudi nadzora in hkrati potem ustrezne delitve stroškov. Tako da, če uspemo zajeti oba segmenta, se pravi, postaviti v širšem kontekstu učinkovit nadzor, sistem spremljanja stroškov in potem tudi razdelitev, sem jaz takoj za. Ne vidim te problema problema. Ne bi pa se vnaprej opredeljevali do 20 dni ali 30 ali karkoli, ker je najbolj pomembno, da najprej zajezimo stroške, vzpostavimo sistem in potem si jih pač razdelimo, tako da bojo sprejemljivi z obe strani. Preden gremo na verjetno vam zelo ljubo temo energetiko, še nekaj kratkih vprašanj. Omenili ste ekonomsko-socialni svet nekajkrat, zdaj naš protokol, ki smo vsi skupaj podpisali, se zavezali, zakaj stopamo nazaj, je imel tudi nekaj zaveze, začne planje smo res rešili. Jaz bi tukaj vseeno rad povedal, da smo stopili samo pol koraka nazaj, nismo stopili celo, ampak če je realnost takšna je. Odprto imamo še pokojninsko oziroma dodatno dolgotrajno oskrbo, kar smo nakazali, pa čezmejno upravljanje storitev. Tukaj ne gre za tako zahteven manever, ampak podjetja nam bežijo v sosednje države, predvsem tiste, ki so ob meji, tiste, ki napotujejo delavci tam in enostavno preboja ne vidimo. Lahko računamo, da bo s vašo pomočjo prišlo do neke zahteve, da tudi to stvar odklikamo, da ta tretja podjetja ekonomsko socialnosti. Je pa to za obrtnike zelo pomembno. Čezmejno upravljanje storitev je, da boste razumeli, da govorite vi z obrtniki več upravljanja storitev v sosednjih državah, kot je celotni slovenski izvoz v Ameriko in Kitajsko skupnost. In tukaj rabimo boljše domače okolje, se pravi posebne olajšave, kot jih poznajo druge države, da bomo lahko v teh trgih konkurenčni. Ok, vi veste, smo se o tem že pogovarjali, kakšno je moje stališče. Moje stališče je, da gre za problem, ki ni nastal doma, ampak nam je pač usilila Evropa, da je tožbe Avstrije. Moje stališče je, da potem v tem primeru dajmo še mi vzpostaviti sistem kot doma Avstrije. Žal nam to še ni uspelo. Tle se strinjam z vami. Tako da moje stališče ostaje enako. Moramo se zavzemati, da pridemo do primerljivega sistema, v tem primeru avstrijskega, in potem mislim, da bo stvar za obe strani sprejemljiva. Bi pa rad vseeno rekel, in se zavedam tega problema, in moje stališče se ni spremenilo. Bi pa rad vseeno rekel, delovna sila. Ne, bodimo realni, ker je pomembno, ker to je tudi eden od rezultatov in zahtev iz preteklosti. Spravi, Slovenija se stara, v redu, Slovenija nima delovne sile sama, spravi demografsko nam pač primanjkuje, in zato je brezposelnost tudi slovenska zelo nizka, med najnižjimi v Evropi. Mi nimamo samo najnižjo brezposelnost v Evropi, mi imamo najvišjo zaposlenost v Evropi. Kar pomeni, da je delež tujcev, ki delajo v Sloveniji, med najvišjimi, govorim procentih, ne govorimo še tako, med najvišjimi v Evropi. Ti tujci ne bi delali tu, če gospodarstvo ne bi bilo močno in če ne bi delovalo. In res pomembna stvar, ki je zdaj v parlamentu, verjamem, da bo tudi potrjena,
sprememba zakona o tujcih na podlagi pozitivnih izkušenj iz poplavnih območij smo spremenili zaposlovanje tujcev v Sloveniji. Danes lahko pripeljete, to se mi zdi izjemno pomembno. Danes, junija naprej, da bo zakon potrjen, ste lahko pripeljali tujca na vizo turistično v Slovenijo, zdaj to ni bilo možno. Bomo prišel, da rečem iz Bosne, s turistično vizo v Sloveniji in ko bo tukaj, bo lahko že delal takoj. To ni bilo možno do zdaj. In ko bo delal, bo imel čas, da pridobi dovoljenje za delo. To je radikalna sprememba, ki je noben tudi razmišljal da zdaj pred to vlado nje. In vsej povem, da zakaj smo v to prisiljeni. Ne zato, ker sem jaz pameten. Zato, ker rabimo zaposlene tudi v javnem sektorju, ki jih nimamo. Ker so nam zdravniki, ki smo jih dobili v Makedoniji, izbežali tistih 6 mesecev že drugam, ko so čakali na dovoljenje. Ker so negovalci, ki so prišli v Slovenijo, ker so dobili službo prej. Tudi tisti, ki so hoteli iz svojih držav ven. In verjamem, da podobno velja tudi pri vaših kadrih. In se mi zdi res pomembna, ta sprememba je najpomembnejša z vidika delovne sile. To se sliši zelo, zelo brutalno. Še eno vprašanje imam v povezavi z tem, ko ste zdaj omenili, se spomnim veliki na področju težav, na področju predsednik je že omenil umeščanje objektov v prostor. To je tudi ena izmed naših glavnih zahtev. Jaz bi rad tukaj poudaril, povejte, zdaj neko reformo javnega sektorja smo naredili tudi na podlagi plačilne politike. In včasih je tak občutek, da moramo biti kar vsi tiho, nič ne smemo reči, da pa nekateri javni podsistemi enostavno ne funkcionirajo. In eden izmed teh je gotovo ta, ki ureja umeščanje objektov v prostor. Recimo pri nas na zbornici imamo izrazito dober logistični transportni sektor. Vse države okrog nas imajo od avtocesta logistične cone, od Venecije do Milana, pa od Šentilja do Gradca je več blaga z Luke Koper, od Kopra do Šentilja in tako naprej. Mislim, tukaj mi enostavno moramo narediti korake naprej, zato da bomo lahko zadihali, zato da bomo naše določene panoge lahko začeli ustvariti više dodane vrednosti. Se lahko zahteva, glede na to, da ste zdaj plače pa te stvari uredili, enostavno nekateri sektorji začnejo biti bolj učinkoviti. Prej je nekdo rekel, da že 16 let poziva k temu. To vam pove, koliko so bile druge vlade uspešne. Tudi naša ne bo kaj bistveno bolj, ampak ja, prvi temelj je, da se plačni sistem vsaj približno uredi v javni upravi, zato da lahko od njih zahtevamo večjo produktivnost, storilnost. In jo bomo. Drugi je pa digitalizacija. In tisto, kar imam jaz podatek, je, da bojo vse javne storitve, bomo minister popravil ali pa dopolnil, znotraj javne uprave bi morali biti digitalizirane. Najverjetneje do konca tega mandata, če ne pa hitro v naslednjem mandatu. Spravi, procesi digitalizacije potekajo, ampak te sami po sebi bojo dvignili produktivnost, ne bojo ureditve, ne bojo umeščanja v prostor kot takega rešili čez noč. Izzivi so v bistvu, jaz si lahko vse jih nimam več dosti, ampak si lahko vse vsi populim, pa ne bom rešil tega problema. Izzivi so res zahtevni. Na neki točki se bomo pač morali odločiti, tudi pri umeščanju v prostor se bomo res morali odločiti, kje se začne uveljavljati prevlada javnega interesa. Jaz poznam 10 primerov, ko en posameznik, zaradi svojega materialnega položaja, ker je lastnina sveta in ker hoče za svojo lastnino ne 100 000, ampak 150 000, čeprav ni vredna toliko, za 10 let zablokira katerikoli projekt v državi. Je vseeno je zablokiral Onkološki inštitut, ali je zablokiral suhi zadrževalnik, zato da je bila Mežica poplavljena, ali zato da je zablokiral ureditev industrijske cone. Katerikoli posameznik danes lahko to doseže. Je lahko dosegel že prej, ne samo pri vladi. In če ne bomo naredili na tem področju, res bomo rekli, pač ne more biti posameznik dejansko nad javnim dobrim, pač tega ne moramo spremeniti. Je pa tle ustava tista, ki jo ščiti in od tukaj tudi vse odločbe sodišč, ko poskušaš uveljaviti ta javni interes. Tudi prejšnje vlade so poskušali. Praktično so bili vsi neuspešni pri uveljavitvi javnega interesa. Nimamo še pozitivne sodne prakse, kaj še ne hitre, tudi pozitivne nimamo. Še manj pa hitre sodne prakse, kako v takem primeru priti do razlastitve, ko zaradi, pa se ne hecam,
30 jurjev razlike za nekoga stojijo projekti vredni 300 milijonov. Tako je. Spoštovani predsednik, preden dam besedo obrtnikom in podjetnikom, rekli smo, da bomo absolutno sprejeli nekaj vprašanj, tako ravno, kar sem naš forum, še pa se vseeno dotaknem vaše tematike energetike. Na področju energetike smo tako imeli ekstremno turbulentno obdobje. Cene energetike, predvsem cene energije, električne energije, so predvsem za večja industrijska podjetja še vedno višje in nekonkurenčne. Potem smo pa ob vsem tem dobili še ta famozni omrežninski akt, ki smo pa, jaz vem, da ste se tudi vi zelo borili, ampak smo z njim naredili to, da smo tiste, ki smo jih najprej vabili v zeleni prehod, dodatno praznovali. Mi smo imeli na Obrtno-podjetniški zbornici klice, da ljudje v prvi tarifi, seveda, ki je 5-krat dražja, in morate vedeti, da po eni strani si pač vlada, da gospodarstvo želi, da bi delali v dopoldanskem času, oziroma enoizmensko, da so lahko ljudje potem doma. Točno tisti termin smo dali 5-kratne cene, ljudje niso vedeli, da lahko dodatno prežgejo nek stroj, ker bodo zaradi tega imeli neke dodatne kanale in več plačali omrežnine, ker bodo se služili za tisti moment, da bomo skratka na to normalno za leto 2025, da se gremo. Če ne glede na to, da je bila morda ideja do neke pravičnosti, ok, ampak naredili smo zelo veliko zmeda, lahko glede na to, da ste tudi nekaj strokovnjak, na tem področju pričakujemo tukaj izboljšave stvari. Vem, da poznate moje stališče, ampak ne, to ni normalno. Ta omrežninski akt je navadna sramota za stroko, za energetiko, za celo državo. Ampak, podobno kot sem prej govoril o posameznikih, ki so zaščiteni z ustavo, je ta agencija zaščitena z evropskim pravnim redom. Že to, da smo mi zaščitili prebivalstvo, že za podlagi tega so nas prijavili v Bruselj. In jaz se bom zahvalil zdaj predsednici Evropske komisije, ker brez njene intervencije bi tudi te spremembe nikoli ne bilo. Ker bi nas nižji uradniki iz Bruslja tožili pred Evropskim sodiščem, če bi posegli preko zakona VTA. Zato smo poseg omejili samo na gospodinjstvo, nismo zaščitili po politični poti, da nismo fasali te tožbe. Včasih je fajn imeti prijatelje na visokih pozicijah. Ja. Tako žalostno je, kar se tiče omrežnine. Ampak jaz tudi temu pričakujem, ker so bili vmes določene spremembe v svetu agencije, da bo nov svet agencije zmogel dovolj racionalne presoje in ja, obrnite se na njih tudi formalno s tem, nič narobe ni, ravno obratno, da bo zmogel presojo in bo da v rokih, ki so obljubljeni, to je do julija, mislim, letos, do poletja, pripravil nove usmeritve oziroma tudi nov omrežninski akt. Če do tega ne bi prišlo, bomo morali resno razmisliti o spremembi zakonodaje na tem področju. Pa Evropa mora na to. Zaradi tega, ker so zdaj naredili na agenciji, je proti vsem usmeritvam, tudi konec koncev ne samo slovenske politike, tudi evropske politike in dejansko od tega ni prav nobene koristi. Nihče je ne vidi v tem koristi, nihče je ne čuti, vsi pa čutimo škodo, ki nastaja. Tako da, niti približno ni normalno stanje. In verjamete, da mene kot energetika me toliko bolj boli, kot boli kogarkoli tle v državi. Da o tej pregovarjam. To je pa cena za večje informacije. Ja, to je ena od stvari, ker sem tudi sam bil presenečen. Sem dal izdelati nekatere analize. Presenetljivo mi je, da smo na plinu, ki ga nimamo, postali konkurenčni in da tega ne uspemo na elektriki. To je meni presenečenje. Jaz sem zaupal v slovenske elektroenergetike, da bo znali ta problem rešiti sami. Vidim, da rabijo malo pomoči in bom pomagal. Hvala. Zdaj pa predlagam, da damo besedo tudi našim obrtnicam in obrtnikom, podjetnicam in podjetnikom, pa bi sprejeli nekaj vprašanj iz publike, jaz verjamem, da teh kar veliko, pa prosim, kdo bo prvi, ki bo karkoli vprašal. Imamo kakšnega junaka, ali smo bili tako izčrpni, da... Izvolite, če ne upam, pa jaz. Sem
iz prevozniške družine, ki je bilo prej govora o teh stroških, pa to, jaz vam moram povedati, gospod predsednik, mi smo daleč najbolj draga država. Mi smo lokal patriotcem, pa imam na Hrvaškem čez 200 zaposlenih tujcev, sam zato, da lahko danes še vozim, da sem konkurenčen. A veste, to je zelo težko razumeti, ampak drugače ne kaže. Imam pa eno srečo, da sem prevoznik, da ko vrata dol zaprem, se okrog pelem, kamor hočem. In zato imajo danes naši kamioni hrvaške tablice, avstrijske tablice, nemške tablice, pa holandske tablice. Mi smo bili daleč nazaj konkurenčni prevozniki v celi Evropi. Danes nas tudi Holandci že prehitevajo s cenami, ker so nižji. In tle bo treba res nekaj narediti, drugače se boste mogli posloviti slovenskega prevoznika. Prevozništvo, logistika je hrbtenica gospodarstva in sami veste, da če prevoz ali pa transport počaka, bo počakalo vse. Zato apeliram na vas, da je treba tle nekaj narediti. Tudi naše avtoceste, take, kakršne so Bog pomagaj, če tako rečem, pa še najdražji so. Prej ste omenjal v energiji. Tudi gorivo imamo mi najdražji v Sloveniji. Vsi nas prehitevajo po levi pa po desni. Če ne verjamete, vas jaz prosim, da greste enkrat z menoj na furo v Holandijo, pa boste videli razliko. Še fizično, ki se prepeljo med potjo, vsi nas prehitevajo. Kar se tiče delavcev, prej ste lepo rekel, da jo na turistično vizo dobili. Jaz ne vem, če to dočakam. Mi jih zdaj uvažamo iz Filipinov, sam zato, pa na Hrvaško, ker so nižje dajatve, pa prej dobimo papirje. Drugače bi lahko, drugo leto praznujemo 90 let prevozništva v Sloveniji, če ne bi že mogli pred leti ali pa lanski dol zapreti. Ker se tega šam, to sem še hotel reči. Pejte v Kranj pred tovarno Goodyear, mi smo tam zgubili vse posle, zato so vse prevzeli Romuni, ker so 30% cenej kamion. Zakaj oni ne vem? Ampak tako je. To je odraz prevozništva. Hvala. Jaz bom tako rekel, to, da optimizirate poslovanje, optimiziramo vsi. Tudi jaz sem ga optimiziral, ko sem bil v gospodarstvu. S tem ni nič narobe. V to v ničemer ne vpliva na razpoložljivost delavcev v Sloveniji, ko bo zakon potrjen v državnem zboru. Ta bo tukaj. Ni ta zakon namenjen temu, da bo delavec v Sloveniji cenejši od delavca v Romuniji. Nikoli ne bo. Pač ne bo. Na Hrvaškem imajo druge izzive. Jih poznam zelo dobro. Se pogovarjam s Hrvati, ki se izseljujejo iz Hrvaške. Vsaka država ima svoje izzive in svoje prednosti. Meni je pa dejstvo, da slovenski prevozniki, avtoprevozniki, še vedno dobro poslujete, tudi dobro znano. In ne ostane čim dlje tako. Da se boste pa vmes prilagajali in optimizirali poslovanje, mi pa popolnoma logično. Slovenija ima to prednost, ker smo rojeni na tem končku zemlje, ki ima neizmerno veliko geostrateško lokacijo. In zaradi tega se pač logistika na njem bo razvijala vedno. Ne verjamem, da jo lahko razvija nekdo iz Romunije, vedno jo bomo razvijali Slovenci. Na kakšen način se bo panoga razvijala, verjamem, da bo še naprej rasla. Vmes boste pa vi pokazali, da ste dobri gospodari, kar že zdaj kažete. K temu res nimam kaj dodati. Bi posebno, ki se mi zdi zanimivo, ampak ni stvar, da hočem polemizirati. Poglejte, prosim, ta OZP, ki se toliko prikazuje kot povečanje davčnih obremenitev. Vsi mi smo plačevali to zavarovanje prej. Jaz sem prepričan, da v tej sobi ste prav vsi plačevali dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Plačevali ste ga neto.
35 evrov neto ste plačali, jaz sem ga tudi. Vsi ste ga plačevali. Danes se vam obračunava 37 evrov bruto. In se o tem govori, da je tu povečanje dajatev. Ja, ni. Realno gledano in letos smo vsi na boljše. Je pa v statistiki se pa kaže kot povečan davčni primež, zaradi tega tisti delavci iz Filipinov, ko je bil tukaj, ravno tako, kaj je potreboval, če šel v zdravniku. Je pa, da so bolj zdravi, ker so mlajši. To je pa tudi res. Imamo še vprašanje? Izvolite. Pozdravljen, železnik. Ko vas poslušam, gospod premier, jaz nisem zaznal, da bo nekaj drugače, pa da nam ste nekaj obljubil zdaj. Predvsem ste govorili o SSE-ju, to jaz mislim, da ni toliko naša stvar. To je stvar SSE, je stvar vlade in deležnikov, ki se morate dogovoriti in se morate tam dogovoriti, tako da bo za vse nas boljše. Druga stvar, povedali ste nam za nazaj, kaj je boljše, kaj ste naredili. Govorili ste o štempljanju. Pa vse se ga nismo mi zmislili. Vi ste se ga zmislili, pa ste se ga narobe lotili in pa ste ga popravljali. Tudi nobena stvar ste vi novo za nas naredili. Vmes ste nas matrali s tem štempljanjem. To je bilo vse, kar je. Zdaj nisem slišal nič. Da ne bom predolg, gospod premier, jaz pričakujem, moram pa reči, da je ministrstvo, ki pa je samo moje mnenje, ki je dobro delalo in propsalo ministrstvo. Vse ostalo bi pa kaj najdel kakšne stvari, ki bi se dali debatirati. Veste, jaz upam, da boste v tem mandatu naredili še toliko za nas, ki smo tukaj. Mi nismo tisti, ki bomo veliko delali lahko za vojsko, za ne vem kaj. Bomo pod dobavitelji večjim sistemom. Nas rabite, da vam bomo poštimali vodovod, da vam bomo hlače sešili, da vas bomo strigali, da bomo naredili očala in ostale stvari. To smo mi tukaj, ker te stvari delamo v veliki večini. In veste, imate zdaj še 1 leto časa. Jaz upam, da boste v tem letu uspeli narediti toliko napredka, da bo vas naslednjo leto ta stol, na katerem sedite, počakal. Hvala lepa. Še vprašanje, izvolite. Lepo zdrav vsi skupaj, Žikovič je prva zbornica Ptuj. Gospod premier, res je, življenje v Sloveniji ni slabo, ampak za večino obrtnikov in podjetnikov pa je zelo težavno. Predvsej za te bolniške staleže. Mi na Ptujih imamo vedno več, nekateri že imajo več kot 2 meseca letos, so njihovi delavci na bolniški odsotnosti in to vpliva kar na njihov proračun oziroma so kar težavni problemi s tem. In tu bi trebalo res nekaj rešiti, ne vem kako. Naprimer, če ima kateri več bolniških odsotnosti, mogoče bi mu pripadla kakšna odškodnina oziroma kakšna subvencija. Če pa tako gledamo, da bolniške staleže za javne uslužbence plačujemo vsi, bi tudi tu trebalo nekaj urediti. Hvala. Hvala. Mislim, da smo bolniških donavenih dogovor danes dobili in bomo zadeve pregledali in uredirali in obetamo, da se tega vendarle bo šli skozi gospodarstvo. Imamo še kakšno vprašanje? Imamo še vprašanje, da se tukaj piše. Slovenija, jaz moram reči, da imam zdaj se s Sašom Bizjakom ne strinjala, ampak danes je Sašo odstal v polno zadev. Da sem se dvignil, me je pa malo premesti, me pa vi malo pomagal dvignati z tega stolčka, ko pravite, da vse blesti v prometu, res čudovito infrastrukturo imamo, še boljšo geostrateško točko, ki jo ne koristimo. Mi smo tranzitna država, imamo Luko Koper, imamo vse, sam vodni projekt, že 10 let umeščanja v prostor, malih logističnih, intermodalnih. Z ministrico sem velikrat govorila, rekla sam, što se nismo sastali, delovna skupina, ko ni bila ukinjena na to tematiko, ni bila v času te vlade, ni bila nikoli ustanovljena,
in 17% bruto domačega proizvoda ima in možnosti za rast zelo hiter na 30%. Vse multinacionalke, vse grejo čez Slovenijo, tako je Saša povedal, Vizjak Transport, ne samo Vizjak Transport, vsa večja slovenska podjetja imajo že sporedno paralelno podjetja v Republiki Hrvaški. Na izračun na moje transportno podjetje, sem zdaj tudi ministru povedal, je to $500,000 na letnem nivoju. To ni malo denarja, to je dosti denarja. In spoštovani premier, jaz se zelo spoštujem, jaz ne bi rekel, to so izzivi, to so poslovne priložnosti, jaz sem razumel, kar pojete na Hrvaško. Vi kot premier ne bi nikoli smel tega reči, tukaj sem jaz razumel, ne vem, kak je auditorij razumel. Mi smo davkoplačevalci, plačujemo tudi naš davek, imamo radi Republiko Slovenijo, smo pripadni in mrzdo se še ni odločil iti na Hrvaško, jaz ne, pa še kjer večji prevoznik v Republiki Sloveniji. V zadnjem letu 2 se nam je nakopičil na obrtni zbornici in na gospodarski zbornici Slovenije sekcija za promet ogromno težav. Seveda smo komunicirali z ministrico, zadnji zakon, ki je bil sprejet o dodatnih evidencih, dodatna birokracija, nadstandardno, plosko sem, ko ste rekel, ne bomo zaostrovali evropske direktive, ne bomo bolj papeški od papeža, to smo dobro razumeli, zato sem za plosko. Mi to delamo. Dodatne evidence pri plačilnih listih, dodatne evidence, koliko je voznik vozil, kje je vozil, kaj je nakladal, kaj je razkladal. Že zdaj samo z gumbom na tafografu vse izpiše. Uzakonjeno je bilo, dali smo amandma preko državnega sveta, veto mislim, da smo zamudili. Ampak v nadaljevanju z predsednikom Šmisla govorila, kakšne sklepe imamo na sekciji za promet, kakšno nelagodje, kakšen srž, nezadovoljstvo imamo zaradi teh zadev. Za plosko znam, ko sem čul za delovno dovoljenje, da bo to res, ne moramo, mi tu notri ne moramo verjeti, mi nimamo ljudi. Govorimo o dolgotrajni skrbi, govorimo o 800 milijonih denarja, mi pa demografsko smo tam, ko smo, mi nimamo ljudi. Prihajam iz mestne občine Celje, tam vodim odbor za gospodarstvo in turizem, prav včeraj smo imeli oskrba na domu, dvig cen, pa smo govorili o dolgotrajni skrbi, pa sem vse zaslišal od direktorja, od vodja, od dirka, vse, da sem zaželel sem začutiti utrip, ker smo imeli Marjevca na upravnem odboru, sem tudi izvršen podpredsednik Obrtne zbornice Slovenije. Imam širino, imam določena znanja in seveda ni bilo odgovorov. V Celju imamo 120 oskrbovalcev, ki nimamo ljudi, da bi jih negovali, dom ostarelih, recimo. Nič nam ne bo pomagal ta kup denarja, sem razumel, da ste tudi vi to razumeli. Mi smo demografsko odhranjeni, to je, kar je, mi v naslednjih 20 letih ne moramo to pridelati, kar smo v 40-ih zamudili. Zato je eno od mojih vprašanj tudi, kakšno je vaše stališče do migracije. Jaz pravim skozi zadnje 5-6 let na zbornici, transparentno, pregledno politično migracijo v Republiko Slovenijo. Zdaj vam zagotovim, da rabimo tam moment sigurno 80,000 ljudi. Te negovalke, ko jih rabimo v Celju, domu starelih, imamo prazne posle. Te negovalke bi mogli včeraj biti, te šoferji, ko jih mi nimamo, predvčerajšnji bi mogli biti, ključavničarji, zadnji smo bili na trgu Evrope, v Gorici. Smo imeli čudovit dogodek, Obrtna zbornica, župani, regija, pa smo imeli ulični sej, pa pridem do bolnišnice Nove Gorice, iščemo specialista, iščemo negovalko, iščemo medicinsko sestro, vse ko vi ste hujško ni, mi iščemo profile električarjev, vseh ljudi ni, se pravi, takoj včeraj bi mogli migracijsko politiko sprejeti, meddržavne sporazume in politično trdo odločitev in podporo politike od vlade, jaz pravim, vsem odloča vlada Republike Slovenije, prvi premier, 20 ministrov, vi dirigirate, vodite to državo, dajte za božjo voljo začutiti našo potrebo. Mi nismo tu kritični, mi smo partner vsakokratne vlade, mi smo kompas vsakokratne vlade in verjamete nam, da nočemo nekih privilegijev, smo davkoplačevalci, dolgotrajno skrbo, prvi dvignem roko, tudi jaz bom jutri rabil to pomoč, ni problem, 3-4% bomo plačali, če bojo to izračuni pokazali. Mi smo v ustavi, smo socialna država, v srcu smo socialni ljudi in prvi smo tisti podjetniki, obrtniki, gospodarstveniki, ko podpiramo in plačujemo davke. In nismo tisti, ki iščemo privilegije, iščemo samo dobre pogoje za naše delovanje, da bomo konkurenčni na slovenskem in evropskem trgu. Hvala lepa, premier. Jaz verjamem, da smo se razumeli, da ste vi
in vsi v dvorani in verjamem najlepši in boljši jutri in še tam za Daniel piše povezani smo močnejši, to je pa nas slogan, v katerega močno verjamemo. Hvala lepa. Vsi se strinjava, mi potrebujemo delovno silo, oboji. Potrebujemo jo tako v javnem sektorju, kot jo potrebuje tudi gospodarstvo. Tisto, kar sem prej želel povedati, je, da povedal še enkrat, no? Če mi uvozimo zaposlene, nekje iz Filipinov, sela pa z Nepala, v resnici ni nič narobe, če se zaposli ta človek na mestu v Sloveniji, na Hrvaškem, če se to bolj izplača. Ker z vsakim zaposlenim, če bi zmanjševali dejatve, pridejo tudi stroški. Ja, dokler je mlad, dokler ne potrebuje zdravniške oskrbe, dokler ne potrebuje socialne varstva. Slovenija se danes, žal, jaz pa to vem, ker imamo pravka z župani, tudi odrekajšno zagotovo, se že sooča z resnimi izzivi integracije družin, tistih delavcev migrantov, jih ne bom imel s kje so, ker vsi veste, s kje so, ki imajo težave z prilagoditvijo na okolje. Tako da danes si želeti, da jih bomo imeli prav vse delavce, ki bojo pripeljali še družine s sabo, mi kot družba, socialna družba, nismo v stanju poskrbeti za vse njih. Zato pravim, da optimizacija v tem primeru ni nekaj, kar bi me mogoče skrbela posebej. Je za vas dodatno delo, imeti podružnico s tujimi delavci na Hrvaškem, ampak še vedno je vaša, še vedno bo dobiček vaš in z tega in razvoj vaš, tako da je to manjša skrb, kot bi bila skrb pripeljati 80,000, ne, ampak 50,000 iz ene države, s družinami in poskrbeti za njih. Ne bom šel na nobeno občino zdaj, ki ima z določenimi etničnimi skupinami v šolah, v vrtcih, izzive, pa vsi vemo, o čem govorim. Zato moramo iti postopoma. Se pa strinjam s tem, kar bo povedal in ima zelo podoben, da vredno rad povedal na vse to. Da mora biti transparentno, pregledno in papir prenese vse. Od 1. julija pri dolgotrajni oskrbi bomo pa dejansko začeli spremljati živo, katere od obljub in obvez so uresničene in katere pa še zaostajajo, da je tam prihodili. Zato potrebi tudi finance. Spoštovani predsednik, najlepše hvala za vse te vaše odgovore. Če zelo na hitro strnem, hvala tudi za to, da ste nas še posebej opozorili, da naslednje leto naredimo evalvacijo tega, kar je danes bilo povedano in zagotovo jo bomo, tako kot je vsako leto, ampak vse 3 od teh naših 5 glavnih zadev